Z livarstvom je povezan prvi mednarodno priznan izum z Kranjskega. Gre za postopek ulivanja tankostenskih kipov, po katerem so konec leta 1681 ulili Marijin kip in ga postavili na steber pred Šentjakobsko cerkvijo v Ljubljani. Steber so postavili v spomin na zmago nad Turki in na konec epidemije kuge. Postopek ulivanja je iznašel Janez Vajkard Valvazor in ga leta 1687 objavil v glasilu angleške kraljeve družbe v Londonu. Poleg vojske je bil pomemben odjemalec livarskih izdelkov Idrijski rudnik. Posode za praženje živo srebrne rude, imenovane retorte, so izdelovali ob Hublju v Vipavski dolini in krajši čas v Nomenju. Livarne so delovale v senci razvoja jeklaran vse do začetka 19. stoletja. Takrat je zaslovela železo livarna na dvoru pri Žužemberku. Za svoje izdelke je potrebovala siv grodel z višjo vsebnostjo silicija. Iz njega je v posebni peči kupolki izdelala litino za mostove, vodnjake, razpela, ograje, peči, likalnike in kuhinske posode. Livarna je obratovala do leta 1891. S livarstvom se je ukvarjala tudi najbolj znana fužinarska družina na Kranjskem. Serafina Zois je v 40. letih 19. stoletja dala v Bohinjski Bistrici zgraditi livarno, ki je v pretežni meri ulivala dele strojne opreme za tamkajšnjo valjarno. Za začetkom izdelovanja tekočega jekla v Besamirjevem konvertorju in v Siemens-Martinovih pečeh so livarne v 19. stoletju uporabljali tudi jeklo litino. Na Jesenicah je zaslovela jeklo livarna v času livarskega mojstra Franca Torkarja med letoma 1917 in 1929 so iz jekla ulili več kot 2000 cerkvenih zvonov. Pomembne spomenike z področja livarstva hrani Gornjesavski muzej Jesenice v železarski zbirki in v zbirki tehniške dediščine.